palatului. Kakr sa poljubljam. Pa vendar, vlada mora poskrbiti za to, da Slovenija ne bo ogrožena, da ljudje njihovo premoženje ne bodo ogrožene. Kdo je videl, kaj pomeni? Jaz sem to videl. Ko nekaj tisoč beguncev preide po njivah, mimo vasi, pa ne znajo, kam bo jih nasmerijo, ne? Vejo. Ko so pri tem še ponavadi utrujeni, tudi izstradani, ženi, lačni, izčrpani, zaradi tega tudi v stresu, zaradi tega tudi dostikrat napeti, agresivni. Vsakdo, ki to doživel, bo razumel, zakaj potrebujemo žal tehnično vedo. Če ni sodelovanja, potem se moramo pomagati sami. In podarjam, če se bo zgodil ukrep zapiranja meja na severu, potem bomo mi morali uvesti sorazmerno enak ukrep na naši južni meji. Kajti če pride vsak dan 3-4 tisoč beguncev zdaj in če bo prišlo spomladi 10-15 tisoč v Slovenijo, kam bodo šli? Kam se bodo razpršili? Verjemite mi, da imamo resne razloge tudi zato, da smo razmišljali in postavili nek zametek tehničnih ovir tudi v Istri. Menda ste tudi opazili, in upam, da so to opazili državljani, da so Italijani postavili na svoje meje vojake. To ni naključno. Tako mi kot Italijani vemo, na kaj gre. Ne bomo postavljali meja, nikoli sploh ne fizičnih tam, kjer ni potrebno. Ampak vidite sami, dogodki v Evropi kažejo, kam gremo.